Novem vlogu. Evo, mi smo spet v naravi. Danes je ena taka zelo lepa sončna nedelja, ne premrzla, ne prevroča, tako da smo se odločili, da bomo dan preživeli nek v naravi. Smo se tudi kvalitetno spakirali in se odpravljamo zdaj do Blejske koče na Lipanci, tako da bomo gar imeli en tak luškan piknik. Hvala, Maksi. Ti si toliko v hribih, da imaš že barvo. Hvala, Fanta. A uživamo? Hej. Fajn se imamo. Copy paste, da? Pejta. Evo, tale pot poteka večinoma posenčki. Zelo je položna, oziroma pretežno položna. Pa v bistvu relativno kratka, ker se da z visok pripeljamo, tako da je zelo fino za vse tiste začetnike pohodnike. Ali pa če imate takole dodatno težo. Evo, v bistvu smo že skoraj na planini. Ne? Jo. Kuške na vrvico. Kaj pridem? TNP pa te fore. Evo, mi smo štartali iz Medvedove konce in se pravi naša končna točka je Blejska koča na Lipanci. Do sem smo imeli dobre 200 metrov spona, markirano je 45 minut, toliko si vzemte, pa ne bi presenečeni, če je to rabel pol manj. Drugač pa ja, koča je za vikende še vedno odprta, tako da lahko tukaj spijete tudi kako kavo. Načeloma smo se pa mi danes pripravili. To nam ni v navadi, nikoli nimamo tega sabo in to je tudi nekaj novega, odkar imamo Maksa. A ne, Maksi? A ne, Maksi? A bomo imeli malco? Čaj. Rad imam malco. A ne? A imam... Malce je ščela mi je, a ne? Mi smo pojedeli in zdaj po dobrem kosilu je treba ječe na eno dobro kavo. Potem se bomo pa počas odpravili nazaj proti domov. Tako da to je to z današnjega izleta. Jaz upam, da vam je tale na svet za izlet kaj koristil. Se pravim, za tiste bolj, ki imate pa radi hribe, pa morate jeti malo bolj orang turo. Je pa gledaj še na skonča enih puti, ki jih morate raziskati. Lepo bodite! Ciao, ciao.
Mamma, mi amore, mi ha messo sento. Pascremo se buon ammazzo.